Na praznik Marijinega vnebovzetja v ponedeljek 15. avgusta, na večer pred praznikom svetega Roka, 16. avgusta. Ko poteka odravlja za obljubljeno romanje ljubljanskih župni, je v župnijski cerkvi Kristusovega odčlovečenja v Dravljah daroval sveto mašo zlatomašnik jezuit pater Janez Mlakar. Pater Janez je večino svojih 50 let duhovništva preživel kot misionar v Zambiji. Rojen je bil leta 1941. Odraščal je v Češnici, župnija Srednja vas v Bohinju. V družini je bilo 13 otrok in on se je rodil zadnji. Leta 1963 je vstopil v družbo Jezusovo. 1972 je bil posvečen za duhovnika v Dublinu in v jeseni leta 1973 je šel v misijone v Zambijo. Deloval je v raznih župnijah v Lusaški nadškofiji kot župnijski upravitelj. Prisluhnimo pridigi jezuita patra Janeza Mlakarja. Ko vidim kar precej veliko število ljudi, mislim, da sem v Afriki med svojimi, ki napolnijo vsako cerkev v velikem številu. In sem se bal, sem mislil, ko pridem v Slovenijo, kot slišim, cerkve so prazne pri mašah in tako sem pričakoval, da bo tudi tale maša tako prazna. Zato sem z veseljem presenečen, ko vidim, da ste se v velikem številu zbrali na tole sveto mašo, imenovano Zlato mašo. Jaz sem deloval v Zambiji vse duhovniška leta, vseh 50 let v Zambiji in sem navajen velikih množic. Zato ponavadi človek bi rekel, več ljudi, ko je več, bom strahu imel. Ne, meni pa nasprotno, sproščen sem, ko vas vidim, kot da sem spet med svojimi v Afriki. Zelo sem bil rad tam. Ker oni, kot so pri maši, so poslušali, sem videl, da so z zanimanjem pri maši. Poslušali so Božjo besedo. Božja beseda, ki hrani. Bili so lačni. Bili so lačni vesele novice. Odrešenju. Vsak si želi upanja. In upanje pa sloni na hrani. Moramo hraniti, kar smo prijeli za stonj. Vera je namreč dar Božji. In upanje je dar Božji. Tako je tudi ljubezen, dar Božji. In če hočemo imeti te tri velike darove, jih moramo vzdrževati, prilivati kot rastline v vrtu, če hočeš da raste, rabijo vodo. Tudi naše življenje, naše bistvo, ki je duša, rabi poživilo, hrano. Hrana pa je Božja beseda, sveto pismo, ljubezensko pismo Boga do vsega stvarstva, do svojih otrok, svojih ljudi, ki jih je ustvaril po svoji podobi. In oni se hranijo s Božjo besedo in z Evharistijo. In zato se pa pri maših zmeraj redno zbiramo, ker smo lačni, ne boš samo telo s kruhom ali marmelado ali s kavo hranil, na dušo pa pozabil. Posebno upanje. Vsak si želi upanje. Je mučno življenje brez upanja, brezupno. In večkrat pozabljamo na to, da je treba rasti, če hočemo pa rasti v duhu, moramo obnavljati vero, upanje in ljubezen s hrano, ki je Božja beseda in Evharistija.
malo vidite se, če mučim za slovenščino, zdaj jaz že mislim, včasih angliško, včasih afriško, slovensko pa že bolj manj. Zato morate potrpeti, če bom včasih lovil kakšne izraze. Videli pa praznik, Božji največji praznik, blažene device Marije, ki nam je rodila Sina Božjega, Bog, pravi Bog in pravi človek. Rojen, neustvarjen. In večkrat mi o Bogu nimamo prave predstave, mislimo, da je kakor človek in se ga bojimo. Posebno, če smo grešili, če smo se pregrešili proti Božji volji, proti zapovedim, bežimo od njega, strah nas je, mislimo, da je Bog kakor človek, da se maščuje. Nasprotno, to je pomankanje vzgoje v veri. Tukaj imate katehez, kar v redu deluje, mladina se zbira, katehistinje se žrtvujejo in upam, da se mladina dovolj pouči o Bogu, kdo je, tako da imajo upanje, da se ga ne bojijo, da uživajo, se pogovarjati z njim, da znajo moliti. Kaj je molitev? Pogovor z Bogom. Kje pa Boga, Boga, ki noben ni videl, kako se pa pogovarjati s tem? To je treba sam najti vsak način. Kot sem rekel, Božja beseda, Sveto pismo je Božja beseda. To je ljubezensko pismo Boga vsem nam. Treba ga večkrat odpreti, pa prebrati, pa poslušati, kaj pravi. Potem pa ti nazaj, ponavadi mi prosimo, prosjačimo stalno to in ono. Problem pa je, ko prosimo, pa ne dobimo Bog moči, otrok v bolnici, moramo, da bi se ozdravil, umrje, potem je pa konec našega upanja in zaupanja. Takim družinam, ki žalujejo na ta način, jaz zmeraj jih utrdim v veri, pravim, kaj mislite, da tale vaš otrok ali vaš sorodnik, prijatelj, ki je umrl, ga imate samo vi radi. Bog ga je tudi imel rad. Kdo ga ime pa bolj rad? Bog ali vi? Bog je umrl na križu, tu je skazal svojo ljubezen do nas, žrtvoval se je. In to je treba vedeti. In Bog vsakega pokliče v pravem času, najboljšem času za njega, ker ga ljubi. Veliko krat pa se vprašamo, kako pa vem, da Bog ljubi? Ja, Bog je ljubezen, vemo to. Ne znamo pa si predstavljati, zato moramo pa iskati. Išče se pa tako, da korake moraš ti narediti, nobenih da na tvojem ali mojem mestu ne bo naredil kot jaz. Bog pa ne bo prišel k nam, Bog je že prišel in Bog je v nas. Dokler smo živi, je Bog in Božja ljubezen z nami, v nas. In dokler je človek živ, je upanje, ne glede kakšen grešnik je, Bog ljubi vsakega takega, kakršen je. Poln greha, ampak je še živ, to pomeni, da ga še zmeraj ustvarja, da ga še zmeraj ljubi. In tega malo ljudi ve, na žalost. In potem je življenje brezupno, živimo v strahu, bežimo pred Bogom, umreti pa moramo. Večkrat sem si imel težave ljudi prepričati, da je dobro, ko je resna bolezen, da povabijo župnika na domov, da mazilijo bolnike. A, to pa ne. Če pa duhovnik prije, potem bo pa umrl. Ja sem rekel, če ga ne bo, pa tudi umrl, pa bo umrl brez zakramenta. Kaj je boljše? Torej,
V Afriki sem jaz bil kot 50 let kot duhovnik in sem užival. Ljudje so me imeli radi, so radi poslušali Božje besedo. Jaz sem pa rad pridigal in sem pridigal lačnim. Težko je pridigati tistim, ki ne veruje, ki ne mara slišati in zeha, ali pa še lahko gre pred koncem pridige. Težko je pridigati takim. Oni so pa bili odprtih ušes, lačni in kdor trka, kdor išče, najde. Nahranili, jaz sem jih v tem pogledu užival s tem, da sem jih hranil. Vsak dan sem imel mašo in to je bilo za mene in za njih glavna hrana. Za mene, da sem do 50 let tako rekoč zdržal kot duhovnik brez škandalov in tako naprej in kot je župnik tukaj rekel, da sem rad bil sam. Nisem bil, rad sem bil sam, ampak sem bil s Bogom stalno. Blizu je bil mene in me je podpiral in kaj hočeš drugega? In zato bi se rad zahvalil, zato je pa Zlata Maša danes v mojem primeru, zahvaljujem se najprej draveljski skupnosti tukaj v župniji, da je sprejela, da se vrine Zlata Maša med njih na današnji dan. Hvala za to. Zahvaljujem se tudi tistim, ki čeprav niso bili obveščeni, pa so med nami, naprimer dva duhovnika, Lojze in Tone Markel, sta bratranca moja, moj lastni brat Martin je tudi duhovnik, so tukaj, potem moja sestra, ki je brala tukaj berilo, je bila tudi v Zambiji, poučevala matematiko 13 let in tudi ona je dol v Afriki, v Zambiji, sejala in sadila in obradila veliko sadu, ker to je naše, mi smo Božji otroci in kot Božji otroci pri krstu smo bili opolnomočeni s darom preroštva. Moramo biti preroki, moramo izpričevati, moramo pričevati. In Jezus vsakega kliče, posebno pa tistega pri krstu, da ga sledimo, ker on je pot, on je resnica, on je življenje. In hoče, da mi živimo v polnini, strastjo, ne pa životarimo, ker pač ni drugega, ne vemo kaj drugega. Življenje, on je življenje. Življenje v izobilju. Samo, če bomo mi toliko ponižni in pripravljeni povabiti ga. Treba je pa Boga spoštovati na ta način, ne pričakovati, kot mislimo, da Bog mora nas poslušati. In če nas ne posluša, pomeni, potem Boga ni, ali pa treba se je ponižati in mu dati spoštovanje. Bog je naš stvarnik, mi smo stvar, mi smo prah in v prah se povrnemo. In če smo s takim odnosom do Boga, potem Jezus pravi, prosite, kar hočete, v mojem imenu in vam bo dano. In gledajte, kako imate ljudi, ki rabijo to pomoč, odvisnikov, ali od vina, ali od drugs, ali od česa drugega in trpijo. Odvisni, niso samostojni, nimajo življenja polnini, so odvisni. Taki morajo, mi za njih molimo, ampak morajo sami narediti korak, se ponižati, priznati, prositi odpuščanja, in bodo dobili. Tisti, ki je bil križan z Jezusom, eden je bil z drugimi, se je norčeval iz Jezusa, drugi je pa bil ravno tako grešnik in je rekel, spomni se me, ko boš v svojem kraljestvu. In je dobil, kar je on na koncu. In trkajte in se vam bo odprlo.
prosite in boste našli. Pridite k meni vsi, ki ste obteženi, jaz vas bom poživil. On vabi, ne more pa namesto nas prositi. Mi moramo prositi. In potem, ko dobimo, pa se zahvaljevati. Potem pa gremo skupaj z njim, korajžno naprej, brez strahu, sproščeno, polnim življenjem. Sledite meni. In kam, ko sledimo njega, tudi mi bomo trpeli za vero, bomo preganjeni, vsi preroki v Stari zavezi so bili pomorjeni in mi moramo pričakovati, da bo treba trpeti za to. In mislite, da je večno življenje, to je tako velik dar, da ga bomo poceni, ne, je treba nekaj pa potrpeti, pa plačati. In bo pa vsak, ki bo Jezusa imel v sebi, z njim močan, vsemogočen. Kot je Pavel rekel, ne živim ne več jaz, ampak Jezus v meni. Ne govorim jaz, ampak Jezus govori v meni. Bomo ozdravljali, kot je On. Obiskovali bolnike in tako naprej. Zdaj pa recimo je primer, pa danes na praznik Marije, lep zgled, kaj je potrebno, kot je ona. Bila služabnica, jaz sem dekla gospodova. In je znala služiti. Danes vidimo, je šla k svoji sorodnici Elizabeti in ostala pri njej 3 mesece, ker sta obe bili noseči in je rabila pomoč, znala je služiti. In vidiš, kakšnem veseljem sta se pozdravila Marija in Elizabeta. Marija in vsak, ki služi in ima Jezusa v sebi, ve, kaj je veselje. Ve, kaj je mir. In vsi smo lačni tega miru v srcu. In miru pa nič, če ne znamo odpustiti. Ja, ne moremo odpustiti. Seveda ne, ker nimaš tistega, ki je zapovedal, da moraš odpustiti vsega srca, je vsemogočen. Zakaj ga ne povabiš, da boš z njegovom vsemogočnostjo storil, kar pričakuje? Odpustiti z vsem srcem. Drugo ena stvar, ki je zelo veliko ljudi se obtežuje, Jezus je jasno rekel, kdor ljubi drugega sorodnika, očeta, matera ali več kot mene, ni mene vreden. Jezus hoče pomagati, ampak zahteva pa tudi. Dvema gospodarjama ne morete služiti. Če ste v moji službi, morate mene poslušati in delati, kar jaz želim. Moliti, zgodi se tvoja volja, kakor nebesi, tako na zemlji. To umirajočim, ker sem veliko v bolnicah obiskoval, v Ameriki, v Afriki in v Irski tudi, in bolnikom, ko že vidiš smrt v očeh, sem rekel, ja, umirte se, zgodi se tvoja volja, ti so očenaš, ko se navajen moliti rožvenca, ponavljajte te, zgodi se tvoja volja, kakor ne veste, tako na zemlji. Če je Božja volja, da greste, hvala Bogu, v solzne doline boste šli, pa na boljše boste prišli. Ne se jokati, ne se bati, kot otrok, ki se rodi, joče. Ampak potem, ko nekaj jokati, je pa, to je pa nov svet, to je pa boljši, kot je bilo prej, v temi sem bil. Tako, s tem jaz končam in še enkrat hvala župniku in provincialu, da je tole omogočil. Hvala tudi župniji, da ste tole mašo sprejeli. Hvala pa tudi mojim, ki jih nisem vabil, ampak so vseeno prišli, znancem, sorodnikom, sošolcem, ki so tukaj. Sem hvaležen, da ste prišli
In še ko sem provincijal omenil, moram reči še eno stvar. V Afriki sem imel COVID, sem bil 3 tedne pod kisikom, sem bil veliko ljudi, ki je to slišal, da je že mislil konec, ker jih je to umiralo na stotine. Tudi v bolnici, kjer sem bil, sem videl, jaz sem veliko vprašal tistimi, ki smo bili skupaj v bolnici, a želiti blagoslov. Ja, vsak je rekel, ja, pa so bili vse različne vere. Največ je bilo jehovcev, tistih, ki tudi mi poznamo, ampak vsi so z veseljem sprejeli. In kolikor sem jaz videl tiste, na katere sem jaz roke polagal, so vsi preživeli. Ampak dejstvo je, da provincijala sem omenil. Provincijal me je rešil iz te bolnice, ker jaz sem že bil tako rekoč odpisan. Jezuiti, mlajši jezuiti v Afriki, ki nimajo smisla veliko, kako po bolnici gre. Največ človek rabi osebno v Afriki vode. Brez vode umreš, tudi če si zdrav. In oni so mi banane, pa kaj sem vse to nosil, vode pa ne. In potem sem jaz tistimi, ki smo skupaj bili v sobi, sem videl, da imajo puno plastičnih teh steklenic vode, da bi vi meni dali, jaz bom pa vam banane. Pa so se fajn zamenjali in tako sem preživel. Ampak potem, ko sem prišel ven iz bolnice, so pa že tako mislili, da je to samo zdaj še nekaj, mogoče tedno, pa bo tako ali tako šel, star je. In tega se tudi sam nisem zavedel, ko so mi za rojstni dan tole torto prinesli na vrhu in pa pisalo 80. Za koga pa je to? Ja, za te, nisem verjel. Ja, pride. In oni so mislili že zaradi starosti, da bom tako rekoč odpisan. Bil sem pa sam, drugi Slovenci so že umrli, ali pa na župniji sem pa tako bil sam. In potem pa je, tukaj bi, moram se to tudi javno zahvaliti, Neška, moja nečakinja, tukaj je pa bila nemirna, pa je šla k provincijalu, ja, moj stric je pa bolan, okay. On je pa na telefonu in je poklical in to me je rešilo. Potem so pa začeli res skrbeti za mene. Provincijal iz Slovenije ga kliče, to pomeni, da je nekaj. In potem tako sem preživel in zato se zahvaljujem provincijalu in vsem dobrotnikom, posebno tistim, ki so molili za me. Poznam tudi v vozičku, na ima se je prisotna Zinka Pajtler iz Brajnikove. Potem je na druga 60 let že moli za mene, ki je pa slepa iz Albina, iz Soške doline in vsi drugi, ki ste tako ali tako pomagali meni delo v misijonu, hvala lepa. Zdaj pa stanimo pa bomo zmolili vero.